Čau vsi, Nik tukaj. Dobrodošli na Fonplayer YouTube kanal. In danes spet snimam PUBG. Tako da ja. Danes bomo šli na spet drugo mapo, Vikendi. Tako da ja. Gremo kar solo game out. In ja, start. Jaz upam na nekaj lepih kilov. Tako da ja. Zdaj čakam, da se matching. Ok. Po dolgem času bom spet malo PUBG igral. Jep. Ja. Ok, zdaj počakam na igro. Bum. Bum. Makam se ženska, tega hočem silati. Kle na mest jabučkov so te snežne kepe. Tako da. Tuš. Šli bomo pa kar v... A gremo kar v dobro mesto. Ne vem, zakaj imajo tukajle eni kraji, kar neka kakor da bi bila slovenska imena. Wow, ta barva je prav nice. Taka mešanica rdečo črne, pa malo bele. Kako je tukaj veliko hišk. Jaz upam, da bo kak dober kill. Ga bom pa lahko tudi kje objavil. Mogoče na montažo. Ok, eden je šel z mano. Jaz grem... Ma ne vem sploh kam bi šel, jaz grem kar v to hišo. To mesto je kar, to je tako kar veliko. Dve ponve. Daj se malo. Ja. Kje je tle, da greš v drug štuk? Ne, tukaj. Ja. Ok, imamo shotgun, pa SMG. In imamo nekega Scorpiona. Nek pistol SMG varianta, ne vem. In krok je 2 kilo. Kva? Krok je tam. Oh, shit. Joj, tole ne bo dobro. Kuda? Kva je ta SMG-nik? Ok. Frag grenade. Ok, tle je očitno nek kakor trg varianta. Jaz bom kar v krog šel, ker je krog zelo daleč. O, en me strela.
Ne, kako me je ubil? Joj, ta geeker. Da je bo čist na geeken. Gremo še eno. Mogoče za naslednjo epizodo PUBG, ja, bom, ne vem, mogoče bom še ta četrto mapo šel, ali bom pa šel skvade igrati. Ker skvadov toče nismo igrali, smo igrali zdaj samo duote. Pa so največ solotov. Kaj imaš to ptiča? Zdaj bi tudi imel tega ptiča, kako ga, povej mi, kako si ga dobila. Takoj. Tam, mišiš. Ptiček, pejcem, da te zadenem. Da boš malo, da te malo zmrznijo te snežene kepe. In dejansko sem tega le zadel. Ok, zdaj ga nisem. Zdaj ga tudi nisem. Prej sem ga. Ok, zdaj sem ga. Kva ta človek dela? Ej, kva dela tekle? Ta ima pa škatlo. Ta ima pa škatlo na glavi. Zdaj pa zih ne gremo v dobro mesto. Ne, ne, zdaj se mi je zamrazilo. Zdaj grem v Goroko. Goroka? Ali pa če ne... Ja, kar pejem v Goroka. Klele v dobro mesto zihar ne grem. Ker kot prvo... Nikoli ni v krogu. Ej, če bo pa zdaj dobro mesto v krogu, sem jaz papež. Jej, gledam se v obraz, kako letim. Ampak ni nič zavideti. Pomagajte mi, padel bom. Padam. Ne, imam padalo. Excellent work, ja, excellent. Seveda je excellent, če sem ga jaz naredil. Joj, ne. Zasral sem game. Preto sem zraven ljudi, ki imajo ekstremno dobre puške. No, tole očitno bo kratko. Aj, kdo kle? Slišim ga, vidim ga pa ne. Ja. Ne, no, kje si je bil? Joj. Kaj, stoti sem bil, dejansko sem prvi umrl. Oh my god, jaz sem tako slab. Joj, to je toliko slab. Kako sem bil lahko zadnji? To mi ni jasno. Očitno mi ne gre tale mapa. Dobro. Ajde, še eno gremo. A imam jaz kaj pameten ga zaoblečit? Lahko imam to. Dobro, tam je kar všeč. Sam ne vem, če mi jo je dal gor. Player Uncounts Battlegrounds Mobile. PUBG Mobile. Pa prosim, subscribe-ite se mi pa lajkite mi veliko vse video. Te zelo bom hvaležen. O, manj to majco. No, če vam je všeč ta obleka, lajkite, če vam pa ni všeč, pa se mi subscribe-ite. Tako. Da karkoli boste odgovorili, da jaz nekaj dobim od tega. Če vam je všeč, lajkite, če ne, pa se mi subscribe-ite. Zelo me boste osrečili. Hvala vsem, ko ste to naredili.
Zdaj, poleg te montaže, ki je že na 185 ogledih, je začel tudi rast video Diamanti, oziroma Minecraft. Tako da jih ima že 65 ogledov. Tako da ja, edini ljudje, lajkite te video, to montažo pa Diamante, zato, da bo še naprej rastla. S tem, ko bo rastla, bomo imeli vsi nekaj od tega. Jaz bom imel veliko gledov, pa bom mogoče s tem kaj zaslužil. Vi boste pa imeli več, bom več video snemal na dan. Tako da ja. Pa, by the way, nova montaža pride približno čez ene 3-4 dni. Tako da jo pričakujte hmalo. Ker nekaj klipov že imam. Nekaj upam, da jih bomo še dobili. In tudi videti moram, a bo ono video dobil 10 lajkov, on ranked, ko sem delal challenge, da bom naredil video, v katerem bom predstavil trike in nasvete v Minecraft, pa v Minecraftu, Critialopsu in v temule. Puppet Soccerju, ker pač PUBG, pa mogoče tudi kako PUBG-ju. A v tej bajti dejansko ni nobene puške. In zakaj sem spet 1600 metrov, ok, je puška, zakaj sem 1600 metrov stran od kroga? A ja, super, dobro mesto je pa v krogu. No, saj zadnji nisem, nekaj jih je že umrl. En človek, ki sem ga sebe z granato bil. Lahko mi tudi v komentarje predlagate, kjer klip najdem tudi v montažo. Bom pogledal in bom sam precenil, če je vreden montaže in če je. Bo pač v naslednji montaži. Tako da, če te lahko pogledate malo videe za nazaj. Pa mi poveste, nekaj klipov že imam, nekaj jih bom pa še imel. Ok, jaz grem kar okrog. Čudno mi je, da tle ni bilo nobenega. Jaz upam, da bo v bližnji prihodnosti moj kanal kar zrastel, tako da je to na vas, da mi pomagate. Pogledam vse, kdo se mi subskrajba, tako da bi bil vesel. Ker smo zaenkrat pri petih naročnikih in opa, tole pa ni bilo po načrtu. Bi bil vesel še kaj več. Mislim, že 5 je za začetek je to pač v redu, ampak imamo v Sloveniji tudi youtuberje, kateri imajo pač 30.000 naročnikov, nekateri še več. Tako da ja, lajkite, če vam ta obleka je všeč, subskrajbite se pa, če vam ni všeč. Ajde, da bom malo heca. Kva pa je kaj neka, kva je to cirkul, kva? Ole je rože. Vse je nekaj čuden narejene. Ale ga. Umaru boš. Pridi ven, če si upaš.
Ja, pa sem te. O, AKM je imel. Dobesednih prevodov pušk nažalost ne poznam, tako da se obrečujem. O ja, to je kakor neko pokopališče, zgleda to. Wow, ko pa je to nek shotgun? Ja, to ni shotgun, to je nekaj drugega. Ja, to je nekaj mitraljesno. Zgleda, čisto podoben kot tactical shotgun v Fortniteu, če kdo, ker če večin, kdo od vas igra Fortnite. Krok je še kar daleč, jaz sem tako na polovici šele. Ali pa sem že malo čez. Mislim, se imam še pol minute, pa še pri, da se bo storan začel zapirati. Ne vem, komu sem to zdaj poslal, ampak v redu. Do zdaj najbolj lajkam video je montaža, ki ima 6 lajkov. Oziroma jih je imela, ne vem, kdo od vas je lajk dal dol. Tako da, to ni bila lepa poteza. Kako to nekaj raste na cesti? Čuden. Ja, vem, da je play zone na 345 stopinjah. Na kompasu to vem, ja. Sever. Je tle. Edino, kar mi v PUBG-ju ni všeč, ko so tako velike mape, ker rabiš na 3 minute, da greš iz enega dela mape na drug del. Tako da to mi definitivno ni všeč. Drugače pa PUBG še kar v redu igrca. Končno sem v krogu. Evo, gremo v vilo, ime mesta. Ne, ma so to mapo dejansko Slovenci pomagali, ker je tukaj nekaj mest, ki so imajo slovenska imena. Naprimer, Dobro mesto, Zabava je tam gor, Vihar. Ne vem. A lahko ti to ne more preplezati. Tlele nekdo strelja. In grem pogledat. Ali bo morda to moj drugi kill ali bom umrl. To je sedaj vprašanje za 200 evrov. Meni se zdi, da bom umrl. Ne vem zakaj, ampak imam tak feeling. K tej mape, aha, le ga tam gor je en. Zdaj ga nam še pušil, ko pa me, ko nimam glih nekih orožij že za nadaleč. Za nadaleč.
Legal. Vsi tisti, ki ste rekli, da bom preživel, ste se motali. Ok, to je bilo zelo nepričakovano. Dobar, dva sem ubil in to bo tudi to za današnji video. Upam, da ste uživali. Lajkite pa subscribeite se. Lajkite vse videe. Tako da ja. Ajde. Čau.